Knjižnica Jožeta Udoviča Cerknica deluje na območju 3 notranjskih občin. Sicer osrednja knjižnica je tukaj v Cerknici, enote pa so na Rakeku, v Starem trgu, torej v Loški dolini, in v Novi vasi na Blokah. Knjižnica je seveda zavod, ki deluje ljudem v prid na vseh področjih, ne? Od najmanjšega do najstarejšega. Ja, jaz sem živ knjižni mol. Kjer je kakšna knjiga, jaz moram vse pregledati. Jaz sem si lesica vrača, tle sem si vzela, ga bom še gor. Pa ga nisem še prebrala, ki ne utegnem. Jaz imam toliko športa, moram gledati. V naši knjižnici pa posvečamo najmlajšim posebno pozornost, tako da jih povabimo na pravljične urice z delavnicami, spoznavajo knjižnico, knjige, zgodbe, da razvijajo svojo domišljijo, ker jim to je v veliko pomoč tudi pri nadaljnjem učenju in navsezadnje tudi v celem življenju. Jaz sem pa zelo vesela, da deluje tudi bralni klub. Seznanjamo se, družimo se, različna mnenja imamo, ugotavljamo včasih, da preberemo eno knjigo, pa imamo 14 različnih mnenj, ne? Občina ima nekaj manj kot 4000 prebivalcev. Dijaki in študenti bivajo v kraju šolanja, neredko tam tudi ostanejo, tako da je dejavnost knjižnice usmerjena v delo z najmlajšimi in z najstarejšimi. In mi je zelo všeč, ko tale naša knjižničarka hodim, se veliko s poslušanjem spoznam o Loški dolini. Gospa Anđelka nam kakšne nove stvari, recimo nepoznane. Recimo, ravno danes smo imeli od enega pisatelja, pesnika, tle izhaja iz doline, ko nismo še nikoli zanj slišali, ne? Kosmačka, Jurij Kosmač, ne? Tako, no, pa smo se naučili nekaj novega danes. Upokojence so toliko aktivne, ne vem, so folklorne skupine, pevske skupine, plesne skupine, šivajo, ročna dela, iz lesa imajo ene stvari, skozi nekaj se dogaja, res so aktivne. Da je res cel svet ve, da so bloke zibelka smučaj nam, da je Martin Krpan res na blokah rojen. Jaz sem pa zbrskala na Google, da je pa tudi zibelka jadralnega letalstva, da se je na Studencu na Blokah rodil prvi slovenski balunar. Tu se meni tako fajn zdajlo. Ja, jaz se tudi v bistvu poklicno ukvarjam s knjigami, tako da mi tudi grejo knjižničarke zelo na roko, ko vse novosti takoj dobim, absolutno. In se mi zdi, da je še boljše servis kot recimo v Ljubljani, ne. Spoštovani obiskovalci, vsem skupaj dober večer. Projekt je nastal na pobudo Društva upokojencev Rakek in sicer gre za večere z znanimi krajani. Povabimo ljudi z bogatimi življenjskimi izkušnjami, ki imajo kaj povedati, katerih zgodb ne najdemo v knjigah in od katerih se lahko učimo. Zadovoljstvo je veliko, ker so krajani te prireditve vzeli za svoje. No in se kar takole veselo in kar precejšnje število udeležujejo. Poleg druženja, obujanja spominov in ustvarjanja novih spominov, v bistvu delamo nekaj tudi za naše zanamce, ko vse to dokumentiramo. Knjižnica Cerknica s svojimi enotami širi to obzorje vsega prebivalstva, ker poleg tistih knjižničnega dela podaja razne aktivnosti na tak zelo prijeten način, nevsiljiv način, in so se zdaj recimo ljudje že navadili, da se marsikaj v knjižnici tudi dogaja.